Za izjemen pečat, ki ga je dal slovenski popularni glasbi, prejme Oto Pestner, red za zasluge. Oto Pestner je ena najbolj unikatnih osebnosti slovenske zabavne glasbe, čudežni deček z zlatim glasom. V času prvih radijskih glasbenih oddaj je leta 1962 nastopil v oddaji Pokaži, kaj znaš. Prvo malo ploščo pa je posnel leta 1968, ko je osvojil prvo nagrado na festivalu Zlata roža Portoroža. Slovenski avditorij je osuplo prisluhnil popolni interpretaciji komaj 12-letnega dečka, ki je leto pozneje v Italiji zmagal na festivalu za mlade pevce v Sanremu in se odločil, da se bo v življenju ukvarjal samo z glasbo. Pestnerjevega otroštva je bilo konec. Leta 1971 je zmago na Slovenski popevki s pesmijo 30 let odnesel mladenič, ki jih je štel komaj 15. Razkošni talent Ota Pestnerja je osvajal festival za festivalom, sodeloval je z najboljšimi tekstopisci in skladatelji in kmalu je tudi sam postal avtor. Leto pozneje si je na besedilo Elze Bodav napisal svojo drugo veliko uspešnico Vse je lepše, ker te ljubim. Sledile so Nepozabne, Mati, bodiva prijatelja, Vem, nekje živeti mora, Vrača se pomlad in mnoge druge. Jasno je bilo, da Oto Pestner glasbo čuti drugače od drugih. Zanj je glasba osnovni element, kot zemlja, zrak, voda in ogenj. Vedno je raziskoval njene meje in ni jih našel. Enako domači so mu bili popevke, šansoni, ljudske pesmi in narodno-zabavne melodije. Ko pa je spoznal swing in gospel, je začutil strast, za katero prej ni vedel. Leta 1971 se je pridružil New Swing kvartetu in mu svojim glasom, ritmom in energijo dal povsem novo razsežnost. Skupina je v 40 letih postala prava senzacija. Nastopala je na vseh koncih sveta in svojo izvedbo gospelov in črnskih duhovnih pesmi žela uspehe tudi v Ameriki. Oto Pestner je doslej napisal več kot 500 popevk in aranžmajev, izdal več kot 40 solističnih albumov, njegovih nastopov pa niti ni mogoče prešteti. Njegov polni, plemeniti tenor, ki v nasprotju z zakonitostmi moč z leti pridobiva in ne izgublja, je postal stalna spremljava naših življenj. Posebej močno pa se je v narodov kolektivni spomin vtisnil, ko je z Nado Žgur zapel Mojo deželo Janja Goloba in Dušana Velka Vrha, pesem, ki je Slovenijo pospremila v osamosvojitev. Kljub 55-letni karieri Oto Pestner ostaja svež avtor in iskriv izvajalec. Še vedno z veseljem sodeluje z drugimi glasbeniki ali pa sam odpoje vse instrumente za lastno priredbo ikonične Golice. Za izjemen pečat, ki ga je dal slovenski popularni glasbi, se Republika Slovenija Otu Pestnerju zahvaljuje z redom za zasluge.
Najlepša hvala vsem. Sploh nisem vedel, da bo moj vokal zdaj tako glasen. Namreč danes sem še dal slovo bolnišnici, da bi lahko prišel k vam. Hvala. Veste, včasih res človek ne pozna meja, tudi svojih sposobnosti ne. To me na vsake toliko časa življenja nauči, da se malo umirim, da pogledam vase, da rečem, malo se je treba ustaviti, malo je treba premisliti in nadaljevati naprej. Predvsem zahvala moji družini, ki so danes ravno tako prisotni tukaj. Mislim, da zaslužijo aplavz, da sem jaz danes tudi tle. Hvala, gospod predsednik, za tole izredno lepo gesto. Hvala vsem vam in upam, da se spet čez nekaj časa vidimo na koncertih. Srečno. Hvala, gospod Pestner.